To je recimo primer, kako smo racu nesel z njegovega znamenitega pelikana v lokal, ki smo se dobivali, pokazati, katere fotke smo pridobili, katere lahko uporabimo in si je potem zbral, kaj pride v knjigo in kaj ne. Na Beletrino sem prišla lansko leto. Prej sem delala v eni izmed uglednih slovenskih založb, predvsem knjige, ki imajo poleg nekega besedilnega glavnega dela še kakšen drug material. Tole pa je tudi ena zanimiva stvar, v bistvu rokopis Daneta Zajca, ki smo ga tudi objavili v knjigi. Njegove pesmi, recimo, to je šlo potem v sken. Ja, prvič, ko sem prišla na Beletrino, se pravi čisto prvi dan, si ga bom zapomnila potem, da sem seveda spoznala čudovite sodelavce. In potem, da sem že isto popoldne se dobila z Matejem Šurcem, ki je bil soavtor te knjige, in sva šla k Svetlani Makarovič, ki sem jo tudi prvič spoznala in nikoli ne bom pozabila njene kave, namreč skuha res zelo dobro kavo. Najlepša stvar pri urodniškem delu je ravno ta ambivalenca, se pravi, da po eni strani lahko in moramo delati v tišini poglobljeno s tekstom, po drugi strani pa smo usmerjeni zelo navzven, moramo biti odprti v komunikaciji z ljudmi in tako. In če ti je česa preveč, se vedno lahko umakneš na drugo stran. Se pravi, ti nastopaš kot neka vez med avtorjem in bralcem in moraš nekako vedno upoštevati oboje, avtorju predstaviti, kako bo bralec nekaj razumel, če hočeš spremeniti ali mu predlagaš, da nekje mogoče razširi ali umakne nekde v besedila. In nastopaš, se mi zdi, da vedno nastopaš v tej vlogi bralca. Ja, če sem prebrala ogromno za nič stvari, ki niso bile objavljene, ja, ogromno sem že začela brati za nič stvari, ampak zelo redko sem pa prebrala do konca zares za nič stvar, ker se mi zdi, da če je za nič, jo zelo hitro tudi prepoznaš kot tako.